Lep pozdrav iz studija Idrijskih novic. V današnjem športnem pogovoru se bomo pogovarjali o balinanju. Moja gosta sta Franc Miklavčič in pa Slavko Moravec, predstavnika balinarskega kluba Kolektor Idrija. Lepo pozdravljena. Dober večer. Pa bi začeli kar malce zgodovino. Slavko, nam lahko poveste malce o zgodovini balinarskega kluba Idrija oziroma o balinanju v Idriji? Ta zgodovina se je nekako začela uradno balinarski klub Idrija, ki je nastal iz balinarskega kluba, ki se je imenoval Keglaški tudi prej. In to je bilo 74 leta. Pol pa tam 79 leta smo se pa zmenili, ker je bilo že zelo popularno to balinanje, je bilo dosti mladih že prišlo med starejše balinarje, da bi igrali za Notranjska balinarska zveza. In takrat se je tudi ustanovila Notranjska balinarska zveza in hkrati tudi balinarski klub Idrija. Ampak balinalo se je v Idriji že tudi pred samo ustanovitvijo kluba. Ja, zanimivo je bilo to, rečem, ker sem raziskal, pravzaprav, kje so ljudje balinali v starih cajtih. Zdaj vemo, pa Italije so zelo radi balinali, verjetno zaradi italijanske vojske, ki je bila ta v Idriji, in pač Knapovšna in taka je bila, ne rodarjene, ker je bilo, možakarji so bili popoldne malo frej, pa domače povedano, in so iskali neko razvedrilo, eni so šli v štarijeta, drugi so začeli pa tiste kogle metati, ki pa sam kacovanje rekli. In tako sem dobil te balinišče v Idriji neverjetno. Naprimer, samo za primer, eno balinišče so napravili gor v grab. Ta dolg prhaus, rudniški, ki je tam odzadnji, med prhausom pa med drvarnici, tam noter so naredili stezo in so balinali. Mi je pravila ena starejša gospa, kak je bilo zanimivo, takrat je bila mehna, je bila otrok, so knapi delili kar videl, ki je gor na oknu, pa na drvarnici, da so svetili zvečer, da so špilali. Pol ta druga taka zelo zanimiva je bila pripoved, ko so mi rekli, da je bilo balinišče gor na Čerinovšu. Siko, ki pa na Čerinovšu ne bi bil balin plac. In mi je šel eden pokazati možakar, ki se je tu spomnil, to je tam zdaj štala narjana, ampak tam je bilo balinišče. Pol imamo balinišče gor v Rižeh, tako je zdaj tiste hiše nove, ki obnikovi. Tako da ti balin placi so bili, je bilo kar veliko po Idriji. Zanimivo je bilo, rečemo, ker veliko ljudi je mislilo, da so Italijani najprej balinali dol naprej not v parku, mi tam spravimo parka, tam za prhauzem, pa ni res. Na starih fotografiji pa ste videli, da imajo dol na športnem igrišču, oni so ga takrat imenovali Campo Sportivo, dol je bilo igrišče za nogomet, pred igriščem so bile dve steze balinarske, kjer so balinali. In balinari so predvsem brušeri in prejnotarji, ker na brušerih niso mogli nekje napraviti tega balin placa in so hodili sam čez most, zato je tudi tista stara zgodba, ki pravi, prenotarji pa brušeri se niso mogli, ker se zmeraj krigali, džgal je most, ker teza, ki je bil most, je bil tudi balin plac nehen. Tako je to. No in pol kasneje so naredili balinišče gor v parku, kjer je tudi danes, sicer obnovljeno, takrat je bilo samo ena staza, to je bilo, tisto balinanje se je imenovalo Rafo, ki Italijani ga še danes igrajo v državnem prvenstvu, tukaj pri nas se pa tega ne igra več. No in pol je bil ta pri Špehovcu, pri Soč je bilo, ker je pa tudi gostilničar, imamo namen zaradi prodaje, več prodaje pijače, da je naredil balin plac in tiste je stal vse do Zedeta Zadnjega, ki ga je obnovil pa prenovil balinarski klub Škafar, ki je bil v sestavu balinarskega kluba Idrije, samo tukaj gor smo bili igrali starejši, že odsluženi balinarji, ker so prišli v balinarski klub Idrija mlajši in boljši od nas in bolj perspektivni. Nažalost, zdaj tega balin placa ni več, a ja, pa še prej, še eno balinišče je bilo pa v Cigonc. To je tam, kjer ima, danes poznate, tam so njive, kot ima Silvi Bazile, tiste barake, tam svoje
pa vrtave, tam v tem smodilu je bilo balinišče. 54. 53. leta so pa naredili balinišče tudi v Mejc. Takrat so pa v Mejc bili gor in se je spet razporedilo. Se je največ pol igralo, v tem pol letu 50 se je igralo za Soča, v Mejc, pa naprej not. Balinanje v Idriji je torej imelo dobro obdobje, prišlo tudi kakšno slabše obdobje. Pa me zanima, gospod Miklavčič, kakšno pa je stanje danes? Torej danes je stanje tako, da imamo kar nekaj ekip, ki tekmuje na najvišjem nivoju. To je združena ekipa dečkov U14, dečkov-deklic, ki tekmuje pod nazivom OBZ Notranjska, zaradi tega, ker imamo premalo svojih dečkov-deklic. Imamo ekipo mladincev, ki ravno tako tekmuje v prvi mladinski ligi državni. Imamo ekipo članic, ki od ustanovitve oziroma od začetka tekmuje v prvi državni ligi in je najuspešnejša selekcija. In imamo ekipo članov, ki nastopa v drugi državni ligi Zahod. Koliko je vsega skupaj tekmovalcev aktivnih? No, registriranih članov je 41, od tega je 20 članov, 12 članic, ostalo so pa dečki in pa mladinci. Omenili ste najuspešnejšo ekipo, to je članska ekipa, ki nastopa v prvi državni ligi in tudi kar je dosegala dobre rezultate v preteklosti. Ja, gre za ekipo članic, ki tekmuje v državnih ligah od leta 2008. Takrat se je začela tudi tale prva državna liga v Sloveniji za članice. V tem času so bile uvrstitve žensk skozi pri vrhu. Pač dominira ekipa Krima iz Ljubljane. To njihovo dominacijo pa je ekipa iz Idrije, Kolektorja, prekinila dvakrat v letu 2015 in 2016, ko so osvojile prvo mesto in tudi kot nagrado temu nastopale v Evropskem pokalu, ki je bil tudi organiziran in izveden v Idriji leta 2016. Tu imamo tudi zelo uspešne balinarke, recimo prav izdelek idrijske balinarske šole je Nina Volčina, trenutno članica balinarskega kluba Krim, ki je nastopala v Idriji od leta 2012 do 2016, potem pa je po končani osnovni šoli in zaradi nadaljevanja študija ter ostalih okoliščin pristala v balinarskem klubu Krim v Ljubljani. Je stalna reprezentantka, njej smo res posvetili ogromno dela, truda, vlagali smo vanjo in je zato sedaj tudi v evropskem in svetovnem vrhu. Omenili ste Nino Volčina, zelo uspešna je bila tudi Saša Matošević. Bi izpostavili še koga od ostalih igralcev ali igralk? No, od igralk, ko smo že pri ekipi članic, imamo tu še Petro Pivk Lukančič iz Žiri, ki je tudi članica reprezentance še vedno, kljub temu, da je že nekako v letih, že poročena in ima 3 otroke, še vedno vztrajno trenira in sodeluje v balinarskem klubu Kolektor Idrija in pa v reprezentanci. Saša Matošević je bila zelo uspešna, skupaj so pričeli z nastopi, se pravi Petra Pivk Lukančič in Saša Matošević. Saša pa se je kasneje zaradi osebnih razlogov odpovedala balinanju, sedaj pač ima družino in pač druge stvari, katere so jo premamile, da je začasno recimo odstopila od tega. Čeprav včasih še pride pomagati na trening, sodeluje in upam, da se bo nekoč tudi vrnila. Ste glavni trener v balinarskem klubu Kolektor Idrija. Pa me zanima, kako ocenjujete prihodnost balinanja v Idriji? Je kakšen tak talent, katerega bi že danes veljalo izpostaviti?
No, talentov smo imeli kar nekaj, ki so kasneje recimo prenehali oziroma niso nadaljevali oziroma niso tako intenzivno sodelovali. Recimo imamo Luka Skok, ki je bil zelo talentiran in je bil tudi v mladinski reprezentanci Slovenije. Nekajkrat povabljen na priprave, tudi sodeloval je tam, vendar je kasneje zaradi drugih obveznosti, zaradi iskanja službe in pa drugih svojih težav malce popustil, ampak še vedno balina. Imamo tudi druge, recimo Simon Drnovšček je bil hkrati z njim recimo letnik in je z njim sodeloval, pa se je potem kasneje tudi zaradi svojih osebnih razlogov prenehal ukvarjati s tem. Stvar je taka, da skušamo vlagati v mladino. Vsako leto obiščemo osnovno šolo Idrija, Spodnja Idrija tudi, in povabimo učence 5. in 4. razredov na športno uro v balinarsko dvorano. Balinarska igra je sestavljena iz precej atraktivnih zadev tudi, ni samo tisto, ko se je včasih igralo četvorke, trojke. Sedaj je popularna igra posamezno, igra dvojic. Popularno je hitrostno zbijanje, štafetno zbijanje in pa natančno zbijanje. Za te zadnje panoge, katere sem omenil, je potrebno dokaj veliko kondicije. Pač v 5 minutah je treba preteči čim več obratov, čim več krogel zadeti, kar ni tako enostavno, kot je mogoče slišati. In ko enkrat dečki, mladinci, kakorkoli to poizkusijo, vidijo, da ni tako enostavno. Zaradi tega je tudi kasnejši osip, ker vsakič, ko pride skupina oziroma ko se končajo obiski 5., 4. razredov šole, se prijavi kar nekaj deklic in dečkov, ki potem vztrajajo nekaj treningov, kasneje pa pride do osipa, ker vidijo, da to ni tako enostavno, kot je na prvi pogled videti. Bistveno je tudi to pri mladih, da vkolikor niso vsaj 2 ali pa 3 v skupini, se hitro naveličajo. Če ostane samo eden, točno veš, da z njim ne boš mogel nadaljevati, ker je malce dolgočasno postane, čeprav skušamo treninge pripraviti strokovno. Omenili ste, da zahteva igranje, balinanje tudi dosti kondicije. Pa me zanima, ali je, v kolikšni meri je talent tisti, ki izoblikuje igralca, ali je predvsem delo in trening? Torej, kot pri vsakem športu je pomembna količina ponovitev. Mi lahko prikažemo pravilen met, pravilno postavljanje, pravilen stek, pravilno in se pravi kompenzacijo oziroma popravljamo napake pri teh treningih. Bistveno pa je, da se to ponavlja, da je to veliko ponovitev, ker s tem skušamo izboljšati in natančno zadevanja in pravilnost tako teka kot obratov, kot vsega ostalega, kar je pri tem potrebno za doseganje čim boljših rezultatov. Torej, ko bi rekel, če vzamem za primer samo Nino, s katero smo najbolj delali, smo tu poleg teh standardnih prijemov treninga balinanja uporabili tudi trenerja za kondicijske priprave. Veliko se je delalo na kondiciji, ker bistvo je tudi to, da pri čim več obratih, kot mi rečemo, dosežeš čim več zadetkov. To pa lahko dosežeš samo tako, da imaš dovolj kondicije, dovolj moči, da ostane zbran vseh teh 5 minut, recimo, ki jih je potrebnih, in da je prvi met ravno tako dober kot zadnji, ravno tako dovolj precizen, natančen in da ne loviš sape, recimo.
Že kar nekaj let je pri Likarci pokrito balinišče. Predvidevam, da ste zadovoljni s pogoji za treniranje, ker sedaj lahko dejansko izvajate treninge, tekme vse dni v letu. Ja, balinarska dvorana obstaja od leta 2006. Pri izdelavi, pri konstrukciji, pri načrtovanju je sodeloval predvsem moj prijatelj Slavko. To je objekt, ki nudi res vse možnosti, vse za vrhunsko balinanje. V njem se lahko dogaja balinanje skozi celo leto. Je pa tako, da je na voljo tudi ostalim. Kdorkoli hoče, lahko pride poizkusiti tja, ne glede na starost. Čeprav pravi Olimpijski komite, da smo športniki od 12. do 50. leta, ne. Pa to ni pomembno. Bistvo je to, da glede na urnik, ki ga imamo postavljenega in ga skušamo izvajati, je še vedno dovolj prostora, da pride tja kdorkoli. Z veseljem mu pokažemo, mu posodimo krogle, mu pokažemo pravilno metanje, pravilno zbijanje, lahko se pomeri s komerkoli, tako da je to zares objekt, ki služi svojemu namenu. Plus tega pa imamo tudi zunanji objekt na Prenuti, dvostezno balinišče, tako da prostora objektov športnih za balinanje je dovolj. Upam, da bo tudi zanimanje za to postalo malo večje. Mi z veseljem pričakujemo kogarkoli in nudimo tako dvorano kot balinišče, kot tudi ustrezen trening. Gospod Moravec, začeli smo z zgodovino in kot ste nam zaupali, tudi pripravljate zgodovino balinanja v Idriji. Kako daleč ste? Ja, jaz kar je mojega tezga starega dela, začetka balinanja, pa vse to, kar je zdaj pravil Francu, imam skoraj vse narejeno. Je kar zelo veliko narejeno, tudi veliko fotografij, da bi bila ta zgodovina popolna, pa da ne bi bila suhoparna. Ker jaz pravim, da zgodovina je kakršnakoli pač je, v kateremkoli segmentu mora biti taka, kot je bila, ampak ne sme biti suhoparna. Mora biti napisana tako, da je ljudje z veseljem prebere, preglede, tisti, ki so noter vpleteni, spet radi vzame v roke, pa se spomne tistih časov, pa tak naprej. Je narejeno, manjka pa zdaj ta del, se pravi od leta 2010 ali pa 2008 pa do zdaj. Ker dokler sem bil aktiven pri klubu, sem pač tam sodeloval, pa snemal tiste rezultate, pa slike, pa ne vem kaj še vse, pa sem bil zbiča zraven, snemal. Zdaj naprej pa, ker tam me ni več zraven, pa teh podatkov ni. Sicer pa bi se vama obema zahvalil za obisk v našem studiu in pa upam, da se bo zgodovina balinanja v Idriji še dolgo nadaljevala. Hvala lepa. Ja, hvala za povabilo. Vam, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in povabljeni k ogledu tudi ostalih prispevkov studia Idrijskih novic.